Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 43. epizodo podcasta Goreči grm. V njej je moj gost Maksimilijan Matjaž, duhovnik in doktor biblične teologije, ki je dolga leta deloval kot profesor na Teološki fakulteti v Ljubljani, marca 2021 pa ga je papež Frančišek imenoval za celjskega škofa. Najin pogovor je nekako potekal v štirih delih. V prvem delu sva čas posvetila njegovim gorečim grmom, med katerimi je polno zanimivih zgodbic, gotovo pa izstopa tista o njegovem prihodu s Koroške v Ljubljano. V drugem delu sva se pogovarjala o njegovih zadnjih 20 letih, predvsem o njegovem nabiranju profesorskih in pastoralnih izkušenj. Tam nekje malo po polovici nastopi tretji del, ki pogosto tudi mene najbolj zanima, in sicer kaj pomeni postati voditelj, v tem primeru škof, in kakšen voditelj si je smiselno prizadevati postati. V zadnjem četrtem delu pa sva nekoliko spregovorila tudi o viziji cerkve, predvsem v povezavi s sinodo Hodimo skupaj, ki se v cerkvi še vedno dogaja. Pri Maksimilijanu Matjažu me najbolj navdušuje to, da je izreden poznavalec Svetega pisma, pravzaprav profesor z tega področja, ga pa to ne ovira, da se ne bi ob vsem tem znanju Božji besedi tudi predajal v vodenje. Moram priznati, da za moje strukturirane in popredalčkane možgane to včasih izgleda nekoliko kaotično, a na njegovem zgledu prav vidim in občutim, kako Božja beseda lahko varno usmerja naša življenja. To epizodo sem posnel v okviru socialnega tedna, ki ga tako kot vsako leto tudi letos koordiniramo na Socialni akademiji. Letos nosi naslov Počimo mehurčke in govori o medkulturnem dialogu. In prav sposobnost pokanja mehurčkov je ena od lastnosti, zaradi katere sem današnjega gosta povabil. Vabim vas, da poslanico letošnjega socialnega tedna, ki smo jo sestavili skupaj več ljudi, preberete na socialniteden.si, zdaj pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Maksimilijan, dobrodošel v mojem podcastu. Dobro večer, pozdravljen. Eno leto si škof, najverjetneje nihče ne gre v duhovniški poklic za to, da bi postal škof. Verjetno tudi ti nisi šel. Kaj te je pritegnilo pri duhovniškem poklicu oziroma s kakšnim poslanstvom si šel van? Duhovniški poklic. Ja. Kaj si si predstavljal, da boš delal kot duhovnik, preden si stopil na to pot? Prihajam iz takega okolja, ki so bili pač kristjani bolj kot ne, pač kot manjšina, ne? Svoje tako delavsko okolje. Tisti, ki smo hodili k maši, ki smo tam stanovali okrog cerkve, smo bili pač bolj kot ne mal čudaki ali pa mal posebneži. To so bili že tisti časi, ko je kakšna razbesnela ali pa manj prijazna učiteljica v ponedeljek zjutraj vprašala, kdo je bil pri maši, kdo hodi k veruku. In potem, če smo bila morda noter dva ali pa trije, smo se malo pogledali, kdo bo zdaj vstal prvi ali bo vstal, kdo ali noben ne bo vstal, ampak ni pa bilo, da bi bilo recimo 10-15 ljudi noter, pa bi rekli, no zdaj bomo vsi serijsko vstali. Ni bilo dovolj velike mase za upor. Pa tudi ne za neko, bi rekel, ponašanje. Smo se prej občutili malo tako ob strani, ne? In smo pol na nek način tole vlogo verjetno tudi sprejeli. Ampak najbrž se to zgodi zaradi tega, ker avtoriteta tako naglasi, ne? Zaradi sošolcev, ne? Tako, vsekakor, ja. Pa sploh v tem tistem času se mi zdi, da smo to vlogo kar sprejeli, ne? Da neki mainstream je drugačen, kot je tvoj oseben, potem pa vso to stvar, recimo, kar je zvezi z vero pa cerkvijo, postaviš v neko zasebno sfero med prijatelji, pa tako v šoli, pa je recimo, je pa so pa druge teme. Ne? O katerih letih to zdaj le govoriš? O katerih letih si ti v osnovno šolo obiskoval? Konec 70-ih let, to je precej nazaj. Ja, ja. To je precej nazaj.
Vem, da se je to vzdušje začelo spreminjati pri meni, recimo šele potem v prvem, drugem letniku srednje šole, ko je moji sestri uspelo pobegniti iz tega okolja, se pravi v Ljubljano in postala študentka in je potem mene enkrat prvič prešvercala dobesedno v Ljubljano, da smo šla skupaj na tezejsko srečanje. In tisto tam, legendarno prvomajsko, ki je bilo v koncu 80-ih ali kakšno drugo? Tisto, se pravi, londonsko. Aha, v tujino sta šla. Tako je, novoletno londonsko. Aha. To se pravi, jaz sem bil pa takrat še drugi letnik, se pravi, da sem bil res bolj kot ne na črno zraven. In takrat bila tudi si rabo eno polnoletno osebo. Tako, točno. Tako, no in potem, ampak tam se je potem začel nekako svet odpirati, tako malo bolj, zdaj ne rečem, mednarodno, ampak vsej, da je presegel tisto krevno vas in potem, ko smo pa še naslednje poletje potem šla skupaj v Teze čez poletje, tisto se mi pa zdi, da je potem na nek način bil en tak preboj. Potem pa se mi je zdelo, da sem prišel, ko sem prišel nazaj, takrat isto jesen, se mi je pa zdelo, da gledam na stvari malo drugače. Ob tem smo takrat tudi se preselili iz tega kraja in smo se preselili v drug kraj. Se to lahko kar kaj, Mežica, ne? Ja, tako. Tvoj rojstni kraj? Tako, tam sem bil kraj otroštva. 16 let, ja. No in potem smo se pa v sosednjem kraju smo si zgradili hišo. Oče zgradil hišo, ampak kaj hočem reči s tem, tisto izkustvo tega sveta pa tega srečanja z veliko vrstniki, ki pa mislijo malo podobno ali pa razvijajo neke podobne, me je takrat tako navdušilo, da je tako podzavestno rasla zelo ena omenjena želja, kako zdaj to izkustvo prenes pa izraziti pa povedati ljudem, ki sploh ne poznajo niti te terminologije, kaj šele te izkušnje. In ko danes gledam nazaj, ali pa ko sem gledal že takrat nazaj, ko sem se mogel odločiti na koncu fakultete teološke že za študij, vidim zdaj, da je bilo pravzaprav to ključno izkustvo. Kako tiste znane teme povedati v nevsakdanjih izrazih. Za mene so bili vsakdanji izrazi to, kar o veri, kar smo mi poslušali pri maši pa pri veruku. Tam moji sošolci pa o maši in veruku niso imeli pojma. Te prav razumem, da te je to matral, kako tem ljudem, ki nimajo pojma, to razložiti? Ko je? Zakaj si pa imel to željo jim razložiti? Je bilo to tep tako veselje, da nisi mogel zadržati, ali kaj? Recimo. Ali si sam hotel, da ne bi bil več manjšina, pa da ne bi bil več zatiran? Po moje niti to ne. Sej, takrat sem že imel en tak lep intimni krog, tako socialno zaznavana je bila predvsem osnovna šola. Ne? Potem in iz te osnovne šole nisem imel pogojev, prav iz socialnih, da bi šel na gimnazijo, to mi je že bilo rečeno, lej, tja, raje ne, in je edina opcija, ki je obstala, je bila potem ekonomska šola. Ne. Z čigave strani ti je bilo pa rečeno, raje ne? So učitelji, ja. Ja. No in, misliš, da bi to se potrdilo, ali so te sam ne, prestrašili? Ne, to je bil, danes jaz vidim, da je to, mene so uspešno prestrašili, oziroma ti povedali, da pač to ni za tebe. Ampak potem, ko sem pa prišel v šolo in pa še s tem izkustvom zraven, sem pa pravzaprav bil od drugega letnika naprej predsednik te razredne skupnosti, potem šolskega sveta in potem sem tam naredil, kar se tega tiče, družbeno kariero zelo hitro. Velik preboj, ja, glede ja, na to, ne, ja, kar si rekel. In to mi je dalo svodanga zanosa, takrat sem se zelo vrgal potem v zgodovino, v študij zgodovine, bil je to čas, jasno, še tisti socialističen, se pravi, to je bilo zaznamovan študij, ne? 82. Zaznamovan predmet. Točno. Tako da tega niti ne morem dosti razlagati, da sem bil recimo, da smo bili takrat državni prvaki na tekmovanju Tito Revolucija Mir, da smo vedeli o vseh teh ofenzivah in ne vem kaj še zelo. Pa si se vedno tudi B verzijo učil ali samo uradno verzijo? Ne, B verzijo. Mislim, si bil toliko proaktiven, da si jo iskal ali si dejansko rekel, to je to? Vedno sem imel od zadaj, se je čutilo tako, da bi verzija eksistira. Aha. Samo sem čakal trenutka, ko bi prišel do teh virov pa do te literature. Zato je bilo potem tudi moje prvo srečanje, recimo v prvem letniku že na faksu,
ko sem potem se srečal z Janezom Zdešerjem, kakor da sem prišel v en svet, ki sem ga že vedno poznal in se vedno, bi rekel, nekje, da je to bila moja motor ali pa na nek način moja inspiracija za študij zgodovine. Jaz sem potem začel študirati zgodovino, bil sem vpisan iz teh, bi rekel, socialistične srednje šole sem seveda mogel narediti, potem diferencialne izpite, sprejemne izpite, tako da sem bil en teden ni lepo spet bilo. Ekonomska ni bila dovolj dobra za študij zgodovine. Točno. Bilo nas je pa tudi takrat upisanih enih 150, vzeli so jih 25, in, no potem je pa bilo treba iti vojsko po tistem in ko sem se vrnil nazaj, sem v bistvu bil še 2 meseca tam na zgodovini. A v vojsko je bilo treba iti po prvem letniku? Ali ne, pred. Pred prvim. Najprej smo mogli narediti sprejemne izpite, potem pa so, potem se je šlo pa takoj vojsko, potem smo pa prišli tisti, ki smo bili, to je bil še sistem 12+3, ki smo bili vpisani na faks, smo se vrnali po enem letu in smo v septembru iskali v Ljubljani potem študentski dom in seveda takrat je prišla ogromna generacija teh fantov in študentskega doma seveda ni bilo tako lahko dobiti, ko sem ga potem po enem tednu, seveda, ko predstavljati si moraš, da sem jaz prišel za tistim koroškim avtobusom pa z narodnikom 17. septembra dol in smislu tu bom ostal. Potem je pa bilo rečeno, ne bo sobe pred novembrom in nisem se imel kam dati in je nekdo prišel mimo in je rekel, ajte, bomo tam v Šeski malo skrili, to je koroški blok v Rožni dolini. In tako sem potem po nekaj tednih tam dobil stanovanje. Patriotizem ti je pomagal. Ja, ja, in si celo plačil tisto stanovanje do konc leta, ne, potem do konc decembra, ampak potem sem za nekim novembrom sem pa potem presedlo v bogoslovje. A ja, to hitro? Ja. In kaj te je, mislim, kako da si bil tok neustrajen, da si samo oktobra in novembra zdržal na zgodovini? Dejansko to, ker je tudi to bila še malo posledica, ker sem se tam na tistih vpisih potem vendarle ustrašil, če si vpisal solo zgodovino, si mogel pisati tudi latinščino. Meni so pa rekli, da za jezike nimam smisla in sem potem vpisal še poleg tega sociologijo in smo potem začeli delati takoj že na sociologiji seminarske naloge. In sem odprl eno knjigo, še zdaj vem, da je bila to Kantova kritika politične ekonomije in tam noter sem našel kar na prvo tisti famozni stavek Marksov, religija opi ljudstva. No in vem, da sem takrat tisto zaprl in tam se je nehal moja veselje in sem rekel, grem zgodovino študirati na teološko fakulteto. A ni zanimiv, da ponavad sveto pismo odpremo, da dobimo kakšen navdih za svoje življenje, ti si pa Kantovo knjigo odprl in si noter dubu se na svetega do navdih svetega duha. Marksova kritika te politične ekonomije, ja. Ja, to je pa res ta božja ironija, ker teden dni pred tem sem pa sploh ugotovil, mi je pa sploh nekdo me prepeljal mimo teološke fakultete, rekel, to je pa teologija, pa me je le zanimalo, grem pogledati, če se to tukaj zgodovino študirajo in sem videl na urniku, še zdaj vem, nekega Benedika, ki je imel po 4, 5, 6 ur v prvem letniku, sem rekel, pa saj to bi bilo tudi fajn zgodovino študirati tukaj. Potem pa sem čez 14 dni sem pa tam bil potem, ja. Če zdaj pogledaš nazaj, s koliko negotovosti si šel v Ljubljano, s koliko negotovosti za sploh svojo karierno pot, pa točno, za sobo, ne? Ti točno si bil ilegal, kaj, če te prav razumem, 2-3 mesece si bil tu. Ne, samo teden dni smo bila dva v posli, a ne, to, kar je še to bilo možno, zato, ker je bilo toliko soknovalo. Je pa res, tale kolega je še ima ime pa priimek, je tudi moj korošec, a ne, ker on je pač imel sobo in je rekel, pricem, oma tu in sem, on je zdaj potem naredil karjero na lesni, je potem bil direktor lesni tovarni na Koroškem, ampak v tem se še večkrat rečemo, glej, prvi teden nismo pa bila skupaj, a ne, ampak tudi tale slučajno se je potem nadaljevala, ker potem pa grem jaz tja na to teologijo in sem hotel študirati pač zgodovino na teologiji, potem me pa tam prepriča en gospod. A to je bila tudi smer ali kaj? Ne, samo videl sem, jaz nisem vedel, kakšne so smeri, videl sem pa, koliko je tam zgodovine. Ne? Aha. In potem pa bi bil pripravljen tudi celo teologijo požret zaradi tiste zgodovine. Takrat na začetku sem imel tako, ampak to je potem hitro se spremenilo. No, ampak mi je bilo rečeno, je rekel, sniko, glej, ampak jaz bom pa kar, zdaj bom tukaj se vpisal na teološko, bom pa kar stanoval še tam v Rožni dolini, ker imam do konc leta plačano, pač sobo.
No in potem je rekel ta modri mož, smo še danes hvaležni, je rekel, pa kaj boš, veš, kje je Rožna dolina, sem se preseli, le, pa tukaj v Bogoslovju imaš 50 metrov do faksa, bo ti lažje. No in, a tudi v Bogoslovje se je tako lahko prišlo, ali kaj? Ja, ne, jaz sem šel prej k našemu kaplano, nisem pa šel k šofu, ne, ker nisem to vedel, ker sem se takrat na črno vrnil tako en po noči nazaj iz Ljubljane in sem rekel, jaz več ne bom tega študiral. Pa smo se pa z kaplano menili, pa je pač on rekel, jaz bom jaz pogovoril s šofom, ti pa kar poj tja, pa se upiši, se boš upisal in boš tam začel. Takrat je bilo očitno malo bolj to preprosto, od zadej se pa morda kaj dogajalo. No. V glavni sem potem tam ostal. In s tem, ko si šel v bogoslovje, si ti dejansko že dal štempilko za duhovniško pot? Obratno bi mogel vprašati zdaj. Okay. Ne, nisem dal. Ne. Zoro je potem poklic, ker mi nismo imeli prepedevtičnih letnikov. Pa tako, ne. In v bistvu si imel neko slutnjo, potem pa si rabo časa razločevanja. Če smo se prej pogovarjali, iz kajega okolja sem prišel, tam nekega razločevanja tam ravno ni. Jaz bi pač študiral, delal med tem času tudi lahko teologijo, pa bi stanoval v Rožni dolini, pa bi potem morda vendarle me okoliščine pripeljale kam drugam. Uh-huh. Tako je pa bilo tam zelo, zelo idealno okolje, kar se tega tiče. Uh-huh. Mir sem imel, študiral sem lahko, pač tako, bolj sem se tako študijsko tam videl, ne? In je tist poklic dejansko se zgodil šele v sred bogoslovja. Ne? Wow. Jaz sem šele takrat potem v nekem trenutku prepoznal to pot za duhovništvo in takrat sem se odločil, ampak to je bilo pa, bi rekel, tako močno, tudi povezano, glej, z Tezejem, vse je to zanimivo, ker ti si tezejski fans, pa se o tem še vredno nismo dosti kaj pogovarjala. Ne, nismo, ja. Meni si čist presenetil, da je bil v drugem letniku Tezej tvoj goreči grm in tako imam še kakšno vprašanje, no, te ima za te. No in takrat in pol posledica tega, recimo, tega tezejskega izkušnje je v bistvu bila to, da sem jaz našel Stično, ker spet Koroška pa Stična je daleča, ne, in avtobusi so to pomeni 4-5 ur, ne, tako da ni to spontano da, lahko tako, da bi se človek govoriš odločil. O srečanju mladih, ki je bil na prvem srečanju Bratrože, ali kaj? Se pravi, srečanje mladih v Stični, jaz sem bil pravzaprav tam eno leto prej in sem tisto pripravljal takrat. Aha. Se pravi, po tistem prvem srečanju, takrat je bil še glavni Anes Oberstar, sem jaz pod prvem izkušnju Tezeja, sem jaz poleti potem šel na tako imenovani delovni tabor v Stično. Ti si bil prva ekipa za Stično, to, kar so bili pol. Tako. Tako, da smo tisto jutro, še dobro vem, ko se je reklo potem, da bo to res ena velika stvar, še zdaj slišim, jaz sem bil že takrat v tej obednici samostanski tam in je potem opat rekel, oziroma prišel Janez, no to je sprošnjo, dajte in pojte poiskati en velik drog, da bomo zastavo gor obesli. In sem takrat šel iskati tisti drog. Skupaj z kom smo šli iskati tisti drog. In smo tisti drog za zastavo, ki je nekaj visoki. Opatri, v bistvu ste ga mogli najti, ne najt. Sam. Ja, v gost je bilo treba drog iskati. A ja, jaz, v gost? Ja, kam? A ja, ne rum. Ja, ne, meni je drog kovinska reč, ne? Tako, drog, to je, lej, mi smo nekaj let kasneje hišo gradili in smo vse drogove našli v gozdu, ne kovinske. Predsednik razreda si postal po Tezeju ali pred Tezeju? Tezete je toliko polnomoču odprl, da si tudi osebnostno se bolj odprl do drugih ljudi. Okoliščine so bile potem, so zelo spremenile se. Ne, recimo v ekonomski šoli je bilo 32 deklet pa 3 fantje in svoje fantje nismo imeli konkurence, če se reče tako. Ne. Zdaj pa, če si pa še bil potem malo tako opolnomočen v smislu govorenje pa neke samozavesti. Ne. Ker potem je pa naenkrat postajalo recimo to, da si imel neki background verski, je pa potem postajalo v tem okolju pa že kar nekaj, tudi nekaj zanimivega vsaj, ne? Ker tam smo se pa srečali recimo pa res tako ljudje še bolj iz delovskih okolij, se pravi iz rodarskega Velenja, iz gor fužinarskega ravna, ne? Tako da tam, če si potem znal tudi o kakšnih odnosih, o kakšnih duhovnih rečeh in o tem, kaj povedati, je bilo že točno. Te mi povej, zdaj bom malo žleht. A si se na ekonomski ob 32 ženskah odločil za celibat? Ne, v bistvu me je takrat pravzaprav sem
ob punci ohranijo celibat, če smem tako reči. Aha. Ker sem pa imel eno simpatijo, tako od 8. razreda osnovne šole naprej in smo potem prišla sem dol in me ona seveda potem varovala vseh ostalih 32. Žen sicer je bila žrtev malo mogla tudi biti, ker so bile ostale zelo, pač tako malo je mogla biti, malo si kaj prenesti. Jaz sem bil pa sorazmerno varen, kao že od dana. Ne? Uh-huh. In je to bilo tudi zdaj gledano nazaj za moj razvoj pozitivno. Če sem te prav ujel, si kot neko poslanstvo sebe kot duhovnika opredelil prinašati evangelij tistim, ki govorijo zelo drugačen jezik, ki za evangelij še niso slišali. In verjetno je tudi to bilo tisto, da, recimo da me je Sveto pismo takoj začelo najbolj zanimati, poleg recimo zgodovine. Pa ne samo to, se je tudi dejansko Sveto pismo pa zgodovina sta imate kar veliko stičnih stvari, ne? Veliko je bilo zgodovinskega tam. Ja, pri Svetem pismu je bilo potem ravno iz enega veliko znanega besedila odkrivati globine. In to je ziv, se pravi, si mora znati natančno brati okoliščine, zgodovinsko zgodbo, poznati, tako ja, to mislim, da me je to precej noslo, ne, ker za študij se včasih seveda nisi mogel sam odločiti, ampak se je bil izbran, pa so te poslali, ti si bil pač pasiven, ne, lahko se jih samo ja in zato sem v tistem idealu, takrat sem ves čas pač bil za stvar, ja, tako tudi potem, ko sem bil kaplan, sem bil že tudi v to usmerjen, da se pač pripravim na študij. Ena stvar nisem takrat bil pozor, ne, da je pač ta študij povezan tudi z študijem jezikov. Uh-huh. In zato je bil tisti prvi šok, ko sem... To potem, govoriš o podiplomskem študiju. Ja, zdaj pa posuda, ker ja. Tako podiplomske študije. Ne. Uh-huh. Ko potem pa začneš resno študirati, ta svetopisemska zgodba močno stopi v ozadje, pa pride v spredje pravzaprav samo suhi jezik. Ne? In tist pa potem traje približno, zdaj pri meni je trajalo kar skoraj 3 leta, 2 leti, dobri 2 leti pa. Da si not padel. Da sem tiste pogoje izpolnil, ki so da potem lahko začneš študirati recimo eksegezo kot tako in ti že vnaprej rečejo, da pozabi zdaj na svetopismo, ker zdaj je samo 1 ura grščine, hebrejščine in to je to in to vsak dan. Pa ti je bilo to zanimivo potem? Tisto ali? Mi pa ni bilo zanimivo, ne. Hmm. Ne, ker to je, jaz sem letakrat bil star 26-27 let in je to bil kar dril. Po enem letu nekateri zbolijo, nekateri odstopijo, recimo sploh so odstopili tam nekateri moji sošolci, recimo, ki so imeli prej tudi tele, pač recimo v Italiji tele količe, no, srednje, se preka, normalne gimnazije, klasične, ne, z grščino in latinščino, ne, kar pri nas ni bil primer. Kje si to študiral? Jaz sem pa to vse študiral v Rimu, ne, dopoldne in popoldne. In koliko je to bilo po tvoji novi maši, koliko si imel neke pastoralne prakse vmes, preden si šel na ta podiplomski? Tako, leto in pol, ja. In kaj si v tem letu in pol spoznal? Dejansko si, mislim, so te škofje poslali to študirati, ti bi po svoji logiki rajši ostal v pastorali, ali ne? No, ali ti je bilo všeč? Da bom šel, da bi moral iti študirati in se moram to pripravljati, sem pač to nalogo dobil že v enem 5. letniku. Ne? Torej, da sem se že na to malo pripravljal. To ko naprej si vedel? Ker je včasih je vendarle bilo to načrtovanje pa povezanost med škofi in profesori bolj očitno živo. Ne? Tako da nisi ti vedel toliko za to, drugi so pa vedeli. Ne? In v bistvu so se o tebi pogovarjali škofje pa profesori skupaj. Verjetno sem imel med profesori nekega, ki se danes reče sponzorja, ki je forsiral eno stvar. Ne. Zato sem pravzaprav, ko sem potem prišel kot, to pa je seveda bilo nujno, ko sem prišel potem kot kaplan, oktobra prišel sem tako malo kasneje, ker sem vmes še 2 meseca potem študiral nemščine, ker so se odločili, da grem v nemški kolegi in sem mogel še tisto naštudirati prej. In sem potem prišel oktobra na župnijo in sem takrat začetka tako bolj zadržano stopil v stvar, ker se je reklo zdaj 10 mesecev, junija pa greš. No, potem se je pa to podaljšalo še za 1 leto in takrat sem pa padel not v župnijsko delo, v to delo z mladimi. Takrat je bilo pa potem zelo, zelo kruto pustiti, ne pa iti. Od takrat naprej, od študija naprej si pa skos na po faksih, ne? Nisi bil nikoli več pol župnik pa ali pa kaplan. Duhovni pomočnik. Aha. Tako tisto, kar župniki nimajo tako strašno radje. Ne? Ja, sem bil tako, da sem bil duhovni pomočnik. V nedelja sem hodil pomagati. Drugače je bilo pa tako, da potem, ko sem prišel z faksa nazaj, mislim iz Rima nazaj,
je bilo ravno ta čas menjave generacij, se pravi, prejšnji profesor je šel, profesor Rozman šel v pokoj in sem mogel prav eno leto prevzeti en del Nove zaveze. Čez drugo leto je pa šel, dva leta 2000 je bil pa škof Bizjak, profesor Bizjak za Pavla, imenovan za škofa, sem mogel pa prevzeti še Pavla. Tako da v bistvu od 98. leta sem prišel in v dveh letih sem mogel kompletno in tako da nisem imel časa preveč aktivno biti kje na kaki fari, ki sem mogel sproti še študirati. Se pravi, pol je bilo profesorskega dela približno 20 let nekako, ko je bilo v ospredju, ne, profesorsko delo. Tako je. In kaj ti iz tega obdobja ostaja? Ja, veliko, no, mislim. Kaj stiki, jaz sem v bistvu, ali kakšna dognanja, ali kakšne ekskurzije, ali kaj? To je bolj tako zunanje, vse sorte se je dogajalo, mislim, kaj sem tudi ustanovitev, recimo konstantno, kar me je, kar so me prvo poletje navdušili tam ljudje, da smo se skupine, no, da smo v Kančevcih imeli en biblični vikend, ne, in to je potem, bi rekel, vsako leto raslo ali pa vsako leto se nadaljevalo in to je pravzaprav nek tak moj krog, prvi krog biblične šole z laik izrasto, kjer sem zdaj eno leto, dve leti koronskega, smo to prekinili, letos pa sem pravzaprav prvič kot škof spet to nadaljeval. Tu je nastal en tak zelo močen krog te laiške publike. Ne. A to je bila kot neke vrste inovacija takrat, ali kaj, da se laiki poučuje o Bibliji? Ali kako? Pa ni bilo, ne bi rekel, sej, to so moji predhodniki, so se s tem vedno ukvarjali, se pravi, Krašo, Snežna, Rudi, ampak kot mlad pa to sem bil za en krog pa zanimiv, nekaj novega in ti so mi tudi pomagali, da sem jaz pravzaprav zelo hitro, pa moji študenti, no, če mi to vprašaš, da sem zelo hitro potem mogel širiti svoj horizont, ker moja, jaz sem pravzaprav štir leta, se pravi dve leti doktorata, pa zadnjo leto magisterija sem fokusiral v jezik in v Marka, ker na zadnje doktorat je bil precej specifičen in to pomeni pa, da neke strašne širine, da jaz nisem bil upolnomočen za celotno novo zavezo, ko sem prišel potem na faks. Ja. Tako da bi mi zelo pasalo, če bi bil tri leta še asistent, pa še tri leta asistent, ja. Da bi postopoma. Tako je pa bilo treba takoj najprej evangelije, v katerih recimo skoraj zelo malo sem imel kakšne predavanje o kom drugem, ki si pač izbiral to, kar je bilo. Tok si bil dejansko specializiran, da ti niti... Sem bil specializiran na besedo fobeo, maj fobos, tako močno, da se mi seveda o tem že sanjalo, ampak hkrati pa tudi tako pozitivno, da v bistvu, ko smo z mojim mentorjem takrat prvo stran napisala scheme in potem smo čez 14 dni prvih nekaj listov prinesel, je dve leti šlo, da smo samo nosil materijale, nisem nikoli rabil enega poglavja ali pa pol poglavja ali pa 10 strani vred stran. Tudi zato ne, ker mi je bilo to zelo dragoceno, ker sem mogel pisati v nemščini in vsako stvar primisliš trikrat, če boš zavrgel, če si se že tako zmučil, da si tis napisal. A doktoracijo v nemščini naredil? Ja, tudi to je bila ena odločitev, no, ker je to področje bilo najbolj študirano na nemškem govornem področju takrat, ker jaz sem v tej mojem doktoratovenem tezi sem šel malo proti tako imani Bultmanovi šoli, ki je bila takrat zelo popularna in zelo nova in sem na nek način, če zdaj smem tako reči, rehabilitiral Markove učence v Markovem evangeliju. Ena taka teza je bila zelo, da pač učenci v Markovem evangeliju pravzaprav nič ne razumejo, da so zelo, zelo, zelo negativno reagirajo vedno znova. Meni je pa takrat prišla naslutnja in profesor me je tukaj podprl, da ob vseh reakcijah, ki so tam, je pa reakcija, ki je označena za tem terminom grškim fobeoma in fobos, se pravi strah, da je nekaj drugega, da je na drugačni ravni. Da ni na ravni psihe, da ni na ravni noetičnosti, da ni na ravni vire, ampak da je na ravni celovitosti, na ravni človekovega odgovora. In to je bila močna slutnja in pravzaprav me je ta teza pol je zdržala in sem še, lahko rečem zdaj, še 10 let potem že kot profesor živo na ta račun, zato ker sem lahko samo iz tega delal malo članke in je to bilo to, kar je bilo. Je bila v bistvu
tako velika inovacija na nek način v znanstvenem kontekstu. Da. Je bilo, kar sem imel kar nekaj pozitivnih odzivov. Pa citiran pol, ne ja, pa tega. Vse to je pa tudi pri Svetem pismu, po eni strani je težko lahko rečeš, ker mislim, tako se govori, no, ker pač imamo eno Sveto pismo in vsi tam raziskujejo. Ja. Vsi drugi, kopljajo po istem kvadratnem metru zemlje. Točno. Po drugi strani pa, če ti recimo tam eno vrstico, in pri meni je bila pač tista vrstica, recimo tam 4.41 pri Marku, če ti tisto obdeluješ tako močno, da je polovica knjige pravzaprav referira se na tisto vrstico, nihče, ki Marka resno študira, ne more mimo tvojega dela večiti. Vse negativno, ali vsej pozi karkoli že. Tako ker da. Si v svetovni špici za tisto vrstico. Vse v neki časa si referenca. Ti morajo reči, se ne strinjamo, smo proti, ali pa se strinjamo. Wow. Ja, tako da to je plus. Ja. Kot si prej rekel, to božje vodstvo. No. Ej, sem te pa študiral in sem slišal, da si prav, da prav Markov evangelij, tega prej nisem vedel, je evangelij, kjer Jezus govori nepoučenim oziroma ljudem, ki so na nek način še niso slišali za evangelij ali kaj. No. In to se pol ujema s tem tvojim gorečim grmom, a ne? Točno. Glej, to je res, ampak to, da se tako to pokriva, to je fenomenalno, ko odkriva šele malo za mikro. Za nazaj, ne? Tako je. Ampak je dejansko to. Recimo, da je mene prvo pri Marku fasciniralo to, dobro, preprost jezik, to je bilo lažje in dejansko bil tudi, to moram reči, čist fizično. Lažje je meni bil vstop v grščino preko Marka, kakor preko Pavla, to priznam. Tam si imel vse občutek, da nekaj že veš, da nekaj znaš povezati, da nekaj je. No, potem pa začneš brati strokovno literaturo, pa tako, potem pa vidiš, da so pa seveda na Marka gledali tako zelo od zgore dol, se pravi, je bil v dolgem času, par stoletij, zelo marginalen, ni bil nek lumen. Duhovni lumen je bil Janez, eklezijalni crkveni evangelij pa je Matej, evangelij grščine, lep evangelij pa Luko. Marko pa pade ven, ima pa samo to prednost, tomo so pa bolj, ko ne vsi priznavali, da je najstarejši. In zato so tudi rekli, da nima nekega teološkega koncepta, da je to kar zbrano skupaj. Ne? In so rekli še to pa je ta beseda, ki me pri tebi vznemirila, da je ba primitivni jezik. To me je pa malo vžgalo, pozitivno, negativno in sem imel pa seveda zelo dobrega profesorja za Marka, on je prav Markinc, Nemc, zelo natančen. Kako se reče Markinc? Dobro, to se zdaj nemško se reče, to so Markini še specialistna. Tako, ker skoraj te je zanesel v marksist. Ne? No in on pa apsolutno je bil alergičen, če je nekdo rekel, da ima on vulgarni jezik. Ja, je imel jezik zato, ker se je hotel nagovoriti ljudi, ki nimajo formalnega, danes v današnjem jeziku bi rekli, ki nimajo izdelanega religioznega jezika. Se pravi, ki niso imeli naložene tradicije judov, ne da niso imeli judovskega, ampak niso bili tako hebrejci. Ne? So bili dejansko bolj pogani, so imeli izkustvo Boga predvsem preko izkustvo moči, bližine, nenavadnega. Ne? Zato je tam ogromno čudenje, ogromno vprašanj in manj odgovorov. In so stavki nezaključeni, so scene odprte. Tako močno odprte, recimo evangelij se zaključi tako močno odprte, da je prva skupnost potem ni več zdržala tega pritiska, ker žene v grobu niso izpolnile poslanstva, ki jim ga je angel dal tam v grobu. Je rekel, pojdite in povejte Petru in njegovim, naj gredo v Galilejo, tam me bodo videli. One pa niso šle, zato ker so se bale in so trpetale in so zbežale od groba. Pika. In prvi Marko evangelij se tam konča. Potem je pa prva skupnost, čez kaki 10 let, 15 let, 20 let, dodala en sumari, da so rekli, no, ampak sta potem vendarle še šla dva učenca, pa so šli in so srečali tega ostalega, žene so povedali, ampak to je dodatek. Marko pa konča tam. Zato, ker in to je res tako zelo, zelo močno, ker njemu je jasno, da je ta evangelij, ki ga je zapisal, samo začetek evangelija Jezusa Kristusa. A kaj ten prototip? Tako je, točno, začetek, ker se bistveni evangelij še mora zgoditi in sicer kje, Matej? Ja,
Ne bi vedel. No, daj. Ja, v tvojem življenju. V tvojem življenju, v Galileji. Glej, ker kaj ti pomaga? Razodetje za Marka ni bilo razodetje nekaj strašnega. Je bilo razodetje samo, da te je premaknili odnos z Bogom. Če ti tistemu nisi verjel, če tebe ni nagovoril... Kaj nedodelan je zato, ker ga moramo mi sami izživeti. Ker ga moraš nadaljevati. In drugi, to ki so dodelani, nas preveč odrivajo od življenja realnega. Ne, niti ne more samo tako reči, ne, ampak ga dejansko zaključi, če ga začne za začetek Evangelija Jezusa Kristusa, ga konča z navodilom, pojdite v Galilejo, tam ga boste srečali, kakor vam je rekel. In če se nisi spomnil na to, kaj ti je rekel, kaj je rekel, če temu nisi verjel, to pa ni rekel kdarkoli, da naj gredo v Galilejo, ampak je rekel ob mizi, ob katerem so ga začeli tajiti, se pravi ob zadnji večeri, tam jim je to rekel. In izpelje to seveda genialno potem Janez, kasnej, ne, ker dotakne se Petra, ne, in ga potem po vstajenju v Galileji, na morju, ob ribi, ga lepo trikrat vpraša isto temo, ali me ljubiš, se pravi ne, ali me poznaš, ali me ljubiš, ne ali veruješ, ali me ljubiš. Tega vprašanja Marko ne zastavi na ta način, teološki način, ampak ga se stavi na eksistencialni način, ker nimaš besede ljubiti tam. Seveda, premalo je poznat cel evangelij, da boš postal njegov učenec. Prav navdušil si me s temi nijansami med posameznimi avtori, ker jaz pri svoji življenjski poti nisem nikoli toliko poglabljal, hvala ti. Ampak greva midva zdaj naprej na tisto, kar je pa najbrž jedro vsega skupaj bilo, ko sem načrtval to epizodo, koliko lahko deliš od tega, kako si se počutil, kaj si si mislil, ko si bil potem prvič poklican za škofa, koliko lahko sploh v javnosti o tem podeliš? Glej, to bomo zdaj spešla čist biblično zgodbo, saj bom se še tega dotaknil, ne? Ker je dejansko od kdaj nikje naprej se meni dejansko vse dogaja preko Božje besede. Ampak tisto, kar si prej rekel, da sem toliko pošten, ko si me vprašal glede te profesorje, pa potem duhovniške skušnje, da tistega nisem imel. Ne? Uh-huh. Jaz sem imel potem to srečo, ne? Tako da sma hitro prišla skupaj z mojim rojakom, 9 let mlajšim Simonom, potnikom, ne? In sem njega spoznal kot pastoralista in je potem bil on moja kombinacija. Jaz in sma se potem po najhinih večerih, pa tako, ko sma se dobivala, jaz sem imel nekega, recimo, svetega pisma, pa potem kasneje tudi mal... Videl sta to v Zrečah se srečala, ne, če sem prav razumel? Ja, takrat... Kjer no, si bil ti kaj, pomočnik? Takrat to je, župnik, že, to je bilo že mal posledica. Ja. Mm-hmm. Prej je pa bilo to, da sem jaz bil izbran potem na škofiji za to formacijo mladih duhovnikov. Sem tole formacijo vojn, sem iskal potem enega praktika, ker jaz sem kao bil teoretik nekega praktika, takrat sem potem smo prišla Simona skupaj. In smo v bistvu tisto formacijo dodelala tri mandate, se vrej 15 let in to je bilo dolga doba in smo od, bi rekel, začetka pa do recimo potem na koncu, ko smo lahko že resen tak strokovni dokument oddali po zadnji petletki, ki se je imenoval 5+2, bi tako rekel, ne, smo takrat zasnovala to, kar, o čemer smo pravzaprav sanjali, vredno jih je veliko stvari, veliko duhovnikov, ljudi sanjalo, pač to ugotovitev, da nekaj ne štima v tem našem načinu življenja, mi če oznanjamo občestvo, moramo tudi občestvo živeti. No? In takrat je bila ta, bi rekel, posrečen trenutek, ta zlata doba, tudi še zlata doba Janeza Pavla, drugega papeža, ne? In takrat ti dokumenti njegovi o formaciji duhovnikov in mladih duhovnikov, začenši ali pa kot višek njegovega časa je bil pastorem Davo Vobi, se pravi, Davo Bompastirja. Na podlagi tistega smo potem tako začeli osnovati to grupo sodelavcev, se pravi, on je bil formatorjev, on je bil duhovnik, jaz sem bil profesor, potem smo dobila še eno sestro, dva laika in smo potem res, to je bilo po prvi petletki, se pravi, da smo 10 let delali kot ena taka skupina v tem, kar se je danes izpeljalo v tako imeno sinodalno
sinodalno smer cerkve. Ne. Tisti poslušalci, ki ste kasneje prišli k tem podcastu, je Simon Potnik tudi, ne vem točno, katera epizoda, je tam okoli 9. ali ne vem kje. Če zdaj preskočim, ko sem potem se znašel tukaj kot škof v Celju, sem se v globini zavedal, da nisem brez pastoralnega razmišljanja, pastoralnih izkušenj, zato ker 15 let je le dolga doba, ki smo jo pravzaprav zelo intenzivno živela, ne? Tako tedensko. Ne? In kdor njega pozna, potem ve, da je imel zelo burno življenje, se pravi veliko nasprotovanj in torej tist, ki je bil z njim v komunikaciji, je to potem tudi precej tako doživljal. Ja. Tako da mi je to dejansko pomagalo potem, da nisem potreboval iskati neke strašne vizije in sem pravzaprav vedel, kam prihajam in kaj je moja naloga. No, ampak če se vrneva zdaj k temu trenutku, ko si izvedel, da bi pape želel, da ti postaneš škof, kako je to, mislim, povej kolikor. No, vse to je tako, da se zdaj, danes je sva to že lahko poveja, ne, da je, kako je prej nastajal proces, to se ne ve, to tudi sam jaz ne vem, ampak nekaj časa gotovo traja, pa te ne opazuje nikdo ali pa nekaj, pa tako. Meni je bolj važen ti zadnji trenutek, dobro, kak mesecov pa toliko prej že imaš tudi kakšno slutnjo, da se nekaj dogaja, zdaj kaj se dogaja, nekaj se, ampak nič se pa dejansko konkretno ne ve, pred tem, da te obišče papežev delegat in ti sporoči to njegovo željo papežovo in imaš pač nekaj časa in teden ni časa za razmisleka. Ne? In lahko rečeš tudi ne, ali kaj? Ja, seveda. Mislim, se svobodna reči. Volja mora biti vedno, ampak ja, vsem, koliko realno se to zgodi? Pol. Ja, jaz bi tako rekel, če bi se tisti papežev delegat na vratih pojavil 10 let prej, bi gotovo čisto lahko rekel ne. Ja. Zato, ker sem tehtal to pač, kaj sem delal, v kaj sem se recimo, ker ta moj študij vendarle me je stal en del življenja. In zdaj, da bi iz tega zdaj prišel pa v eno tako administrativno delo, se mi ne bi zdelo smiselno. Ne. Takrat, ko se je pa to zgodilo, sem pa jaz po noči, tisto noč, sanjal Božjo besedo, in zjutri sem samo odprl pobrsko noter, se pravi, beseda je bila, zagrmelo je, kaj ne rečem, Gospod, pa vendarle sem za to uro prišel, zgodi se tvoja volja. To mi je se dogajalo po noči. Zjutri sem to odprl in je bilo v bistvu, ne tako, če nisem zjutri odprl, potem je ob enih dopoldne nekje nunci prišel in pol sem tam odprl tole poglavje in je bilo 12. poglavje Janezovega evangelija, ko pridejo Grki do Filipa, Jezus je pa učil v templju in tam hoče preko Filipa, preko svoje veze, priti do Jezusa in mu reče, Gospoda bi radi videli. Ne? On pa potem gre naprej v templj pa tam pove Jezusu, da te Grki te iščejo. No in to sem tudi kasnej videl, da je to ena paradigma, ki se dejansko poklapa s tistim čist začetnim iskanjem. Ker k njemu so prišli Grki, k Jezusu. Zakaj? Da jim njem pove o stvari. Grkom, Jezus, jud, povedati Grkom pa pomeni tako, zdaj pa ti razloži ta svoj hebrejski koncept nekomu, ki je zunaj. Kako boš to povedal? V tej isti skušnjavi je namreč bil Pavel, ko je prišel Korint, ki je mogel Grkom razložiti to Jezusovo izkušnjo, njegovo izkušnjo križa. In je tudi vedel, da na koncu bodo rekli, kaj, to je neumnost, takega Boga ni, ki bi bil ranljiv, ki bi bil tak in tak. Tisti, ki so pa verni, bodo pa rekli, ti govoriš antireligiozno, ti govoriš blasfemično. V Bogu vemo, kakšen mora biti, kako mora delovati. In podobna zanka je bila takrat tudi za Jezusa. Ne? In kaj se je njemu zgodilo, to zagrmelo je, ne? In lahko bi začel razlagati pač iz kozmološkega razloga, zdaj njim nekaj povedati, ali pa iz konteksta templja, se pravi nauka judovstva, ne? Je pa se ta dialog izpeljal, ki ga potem mi poznamo bolj iz Getsemanija, ne, ker ga ostali evangelisti ga postavijo v Getsemani, kjer Gospod reče, a naj gre ta kelih mimo mene, ne, ampak tvoja volja naj se zgodi. In tukaj pa Jezus reče, pri Janezu pa reče tem Grkom,
pravzaprav čisto na hebrejski način, če pšenično zrno ne pade v zemlji in ne umrje, ostane samo. Če pa umre, obrodi sad. To je bil njegov odgovor in to je bilo moj mir takrat pri tej odločitvi. A veš, da je ta stavek, Janez 12:24, je znam na pamet. Ker je to moj prvi stavek iz Svetega pisma, ki mi je tako zavedno ostal. Še preden sem zares Sveto pismo začel brati. No, super, super, super. In najbolj sem ga povezval z tistimi dolgimi meseci študija, ker je bilo dvakrat na let rukar po 2 meseca, ne. Pol so bili pa skauti, pa vse tist, kar sem zelo rad delal, a ne, in sem prav čutil tist, kot umiranje sam ostati v CTK-ju v knjižnici, da je pol rodilo sad, ne. To. In ti si očitno spet, ne sam da imamo teze skupaj, ampak še ta stavek skupaj, ne. Ja, res. To je varianta, mislim, ta stavek je res tista, ki me je dejansko prepričal v eni logiki, jaz sem pa do takrat, ker moja mladost je bila tu zelo povezana z recimo maminim boleznijo, ne? In takrat je pa en drug stavek bil tako močen in s tistim sem se pa boril recimo v Tezejo, ne? Če hočeš biti moj učenec, moraš vzeti svoj križ in hoditi za menoj. Tega pa recimo nisem razumel. Ne? To mi pa ni šlo v kontekst. Zelo ne, zakaj bi moral biti vedno Jezusov učenec povezan s križem, se pravi s trpljenjem. Ne? Ker ta Janezov pa dobro, boljše razloži to isto boljše stvar. Ne? Točno, točno, točno boljše razloži. Zelo dobro. Potem, ko si postal škof, je bila ena zanimiva stvar, ki sem tudi v enem intervjuju poslušal, ko sem se pripravljal na najno epizodo, da si šel v poslušanje, da si šel v tišino. Da je od odzuna izgledal, kot da si se umaknil, da nisi dajal izjav, pa to mi ni bilo čisto jasno. Koliko časa je to trajal, koliko časa nisi imel PR-ovcev, če se malo pošalim. Ja, točno, se točno ve, točni datum, se pravi 5. marca sem bil imenovan. Ja? In ampak to je pa res bil takrat ena, to je pa že zavestna odločitev, ali kaj? Ne samo to, ne, to je bil pravzaprav lej, če smem to reči, to tudi ni taka skrivnost, ampak je vendarle, bi rekel, iz ene ljubezni, bom tako rekel, iz ene ljubezni do papeža. Ne? On se je to želel. Ne? Da greš, kaj? Da ni nobenih intervjujev. A ja? Ne. Tako. Tako prav? Ja, ja. Je rekel, tega je toliko je bil razočaran ob teh raznih, se pravi, da se potem, ko se zgodi, pravi, ker to je pravzaprav eno res en duhovni dogodek in ga mediji, ga javnost ne more razumeti. To se more zgoditi v intimi srečanja. To so bile njegove besede, pravi, to me zelo sem žalosten. Tebi osebno? Ne manj osebno, ampak tudi ne širše, ampak od poslancu, posredniku, ki je prenašal besede od njega do mene. Ne. Mi dva smo se srečali osebno šele potem nekaj mesecev kasneje. Ne. Ampak to mi je tako leglo na mojo dušo, tako mi je to sedlo, da sem, apsolutno sem se s tem strenjal. Se pravi, nimam nobenih, bi rekel, zaslug, da sem se mogel čemu odpojati, zato ker jaz sploh nisem bil na to pripravljen. In mi je ta molk in ta tišina odgovarjala in v bistvu iz te tišine pravzaprav prišel dobesedno spet nekje, ko smislil sem zdaj res, to do 30. maja to trajalo. Ker dali so mi, tudi to je bilo ena naklonjenost, simpatija, bi rekel svetega očeta, posebna pozornost, no, da sem dobil mir, da sem lahko semester končal, ker jaz sem bil še profesor tudi do konca 30. so se končala predavanja in do takrat se je reklo, čeprav sem mogel že prej misliti tudi na kaj drugega, ne. Ampak vendarle, formalno je bilo to na koncu semestra, potem posvečenje 30. Ne, ampak tista zgodba o tišini pa to se pa res razvijala in zadnji del tega sem preživel recimo v Logarski dolini, ne, v rekel mojem najlepših tako romantičnih planinskih krajih, ne, in še več, skoraj pred zadnji dan, pred mojo, bi rekel, avtanjem, če bi se tako reklo, v zadnjih dneh duhovnih vaj, potem tik pred posvečenjem, imam en sprehod nekje res gor v enih gozdovih, nad Logarsko dolino, gozdovi, ne, in se sred gozda tako pripelje nasproti gozna pot en traktor, velik traktor, motorke, 2-3 nas, levo, desno, res velik traktor. Jaz sem se mogel iz ceste omakniti, ne, da pa sem peš bil, ne, in stopi ven mož, tak gozni mož iz tega traktorja, pa reče, pozdravljen, gospod Škof,
Sem ga pa ne se hecati. Sredi gosta en gozdar me prepozna, sem ga pa kako mi poznajte, sem mi še, pa vi bo se naš novi škof, berem, vidim, vem. No in sem tam gor srečal, zdaj ne bom rekel koga, ker je bi bilo preveč hudo, mislim preveč simpatično, ampak mi je bilo pa eno veliko znamenje, no, tako da novica videl, lej, se tako in tako zve, tisti tvoji ljudje bodo zvedo in nisem rabo nič govoriti in lej, lahko bi morda se naredilo tudi kaj drugače, ampak ta doba, to dobo sem jaz potreboval, ne samo jaz, mislim, ne samo, da sem jo moral izpeljati, ampak sem jo tudi potreboval. Uh-huh. Je pa res, da no, kasnej so morda kateri razumeli tudi to, da sem se, da morda bi mogel pač komunicirati bolj s kom, pa duhovnike pozdraviti, pa to, ampak vse potem je bil še čas, se je dalo to narediti postopoma. Je pa ta dinamika voditeljstva potem, ne, na začetku zelo velika pričakovanja, pa to, potem gre vse skupaj malo navzdol, najbrž je zdaj, kako zdaj, le ocenjuješ, zdaj je koliko tega leta pa pol, ne? Je malo dol šlo, ne? Pol se bo pa nekako iznihalo, ne? Najbrž v neko ja, zdaj upam, rutino. Zdaj upam, upam, tako bi si želel, da je morda dno že doseženo, da se že nekako odbijamo. Upaš, ne? Da ne obstaja kaj nižjega. Tako, no, to lahko, upam lahko, ne? To ni. Seveda. Upam lahko, ja. Lahko se pa še marsikaj zgodi. Ampak te izkušnje, sigurno izkušnje so, tudi to, ne, dejansko si postavljaš, nekaj hočeš, en tim si narediti, ne, ampak to ni tako preprosto, ne, ker ne dela si tima na trgu, ampak si tim delaš na podoben način, kot se dela družina, ne, bolj ko ne. Se pravi, v bistvu so ti večina komponent ti je danih. Ti lahko samo mal tako, ne. Jaz nisem pravzaprav nobenega poznal, sem, ko sem prišel, mal koga, no, izjema ena, dva, tri, tako bolj osebno. Drugače, mlajše duhovnike pa večina, se so to 20 generacij pravzaprav mojih študentov. Ja. Ampak problem je to, ne, ker prvič, da smo no, mala škofija, relativno mala, relativno tudi potem skromna, kar se tiče sredstev, to pomeni, da si nisem si mogel prevoščiti ne to, da bi duhovnike pobiral z župni, pa si delal ekipe profesionalnih duhovnikov okrog sebe, ne? Niti ne to, da bi si profesionalce, laike lahko gradil okrog sebe, pa si bi naredil neki tim po tem, kakor se dela tim, se pravi, da si izbereš ljudi, da ti pokrivaj področje, kjer nisi ti tako uspešen ali pa kjer rabiš podporo, kjer rabiš moč, karkoli, ne? Ampak si dobil tisto, kar dejansko je in potem je tudi en obdobje, ko se spoznavate, ko se vidijate, predvsem pa, da raste zaupanje. Dobro, zdaj jaz sem tak, da nisem tako, bi rekel, uradniški človek, torej stik hitro lahko navežem, vendar sem pa tudi senzibilen pri stikih, ne, in potem pomeni, da rabim potem res eno, potem eno 100% zaupanje, eno to drugače je težje se privajam potem na spet na nove stvari, seveda ta osebni odnos mi veliko pomeni, ne. To se vidi, ja. Tudi mi dva sva se spoznala na ta način, me je presenetel, da si bil to kot prd za delati vizijo, ampak ne sam vizijo kot nek stavek, ne, tukaj so potem si mene povabil, ampak vizijo skozi proces, ne, mal kdo to razume, sploh na trgu izven cerkve, ne, pa tudi v cerkvi, ne, se pravi, da ni toliko bistveno, kaj bo na konc napisano, ampak kaj se bo v naših glavah zgodil, ne, in si vedel, da bomo to kar mogli porivati leto, dve in zdaj smo nekje na eni točki, ko smo prišli do vizije, ne? Ko se je tudi v glavah že nekaj zgodilo. Ne? Ključno to, kar se je v procesu nekako dogajalo. Ne? In zdaj, ampak to izkušnjo sem dejansko imel, ko smo gradili ta 5+2, to formacijo. Lahko bi na koncu tisti dokument, ki smo ga potem napravili kar velikega, ne? Bi ga lahko tudi nekje prevedli, ne? Ker so recimo Italijani, Nemci so vredno kaj takega imeli že. Ne? Ampak proces. Tako. Zdaj je pa to, to vprašanje isto glede vizije, koliko smo uspeli, in to je mi bilo ves čas, mi je bil men tak izziv, ne, koliko bi uspeli, ne, po eni strani mora vizija jo dela neka skupina, ne, po drugi strani mora biti pa ta skupina čim širša ali pa potem z nekimi krogi se širita, ne, ker samo tisti, ki bodo delenega procesa, bodo lahko to tudi sprejeli ali pa povzeli, ne? Spadli noter, ne, po domače rečeno. In zdaj smo na tej fazi, ne, da smo
pravzaprav na nek način prišli do neke vizije, ne? Ampak zdaj bomo mogli to vseda s tem okužiti tako čim širši krog. To sem pa na nek način pol se mi zdaj pokriva s tistim, s čimer sem pravzaprav tudi prišel, ker sem je men tudi prvi teden pravzaprav, ali pa že pred tem, da sem sploh, že ko sem tisto 12. poglavje odprl, so se mi glavne stvari odprle, kam pravzaprav gospod kliče cirko. No, tako sem nekako mogel se s tem soočiti. A ne? No in spet tudi v viziji se je pojavilo to misijonstvo, točno, ne, ki je točno govorjenje zunanim. Ne? Točno. Točno. In to se zasem pokriva. In zdaj, ko papež reče še to in on prepozna, da to je vizija Boga očeta za cerkev tretjega tisočletja, večje pokritosti te vizije skoraj ne moreš imeti in pol je to nekaj zelo lepega. Zdaj pa iščemo način, modus. Ne? In kakšen je tvoj lik voditelja? Prepoznal sem v tem letu sodelovanja, da to ni voditelj, ki bi imel sam vizijo in bi pol za sabo ljudi nekam pelal, ne? Tako kot se včasih zgodi v politiki, pa je včasih tudi to dober. Ne? Ali pa Mojzes, ki je bil skoraj edini, ki je vedel, kaj je ta obljubljena dežela, pa še on ni vedel točno. Ne? Tvoj lik je pa mal drugačen, ne? Je pa bolj tak, da bo vizija nastala šele, če bomo dali glave skupaj. Ne? Ja, to so ti si profesionalc, ti to obladaš, te like, karkoli bi zdaj rekel, bi me ti v en liku jel, ja, to verjamem. Ampak, ne, ni moj namen to. Ne, res se, me zanima, kakšen je tvoj, v glavi tvoj lik. Ti povem lahko, ti povem. To, kar, o čemer govorimo, ne, kar je tudi v tej, bi rekel, Divine Renovation viziji tako zelo v spredju, ne, je ta lik Mojzesov kot vodeni voditelj. Ne. Ampak jaz vidim, da ta vodeni voditelj pomeni ne vodeni samo od Boga. Mojzes dejansko ni tako točno vedel, ravno kako in kako bodo tja in tja prišli, je bil dejansko voden, se je vedelo, ne, da je voden od svojega brata Arona, od občestva tam, kako je živo. On je imel dovolj, veliko sogovornikov, ni bil samo od Boga, veliko, ampak tudi bil, preko soljudi. Tako, ne? Da bi on bil solist in imel tistega voditelja in bil od Boga vodeni voditelj, se pravi, jaz vem tja in tja. To je ta ideja tega vodenega voditelja. Potem, recimo, mene je zelo tudi jasno, da zadnjih 15 let me je seveda Pavel zelo, zelo in to so bile moja, bi rekel, najboljša romanje takrat v te sirske kraje, kjer sem hotel priti od zadej, kaj se je dogajalo v Pavlu od Damaska in do takrat, ko ona stopi kot voditelj v Antiohijski cerkvi. To je 15 let, recimo, to je dolga doba. Ne? Tam sem si jaz odkril tako tiste procese, ki sem jih potem poimenoval, da sem to mogel razvijati tudi za študente, pa potem za te moje skupine, o tem tako imenem trikratnem pacu, se stopo Pavlom, ne? Ki je bil nujen, da je lahko postal misionar potem. Ne? Je bil ta prvi se stop Pavlov pred Kristusom, pred Damaskom, ne? Se je to srečenje s Kristusom, ampak to srečenje s Kristusom, ki je pravzaprav, se reče lahko tudi spreobrnenje, in kaj, ki bi se reklo poklic, sploh, ko nekam prideš. Ne? Ampak je, kar se je tega voditeljstva ali pa sploh tega misijonskega poklica zdi, se je to res šele en začetek. Ampak je izkustvo, ki je zelo močno in zelo pomembno. Ampak potem se pokaže, v teku, bi rekel, meseca dni, dveh mesecev je Pavel mogel še enkrat past na tla, še enkrat se stopiti. On je takrat, ko je dobil ta poklic, je takoj šel v Damask, v shodnico in začel tam navdušeno oznanjati o tem Jezusu Kristusu, ki ga je poklical in tako dalje. Kaj je tam doživel? Distanco skupnosti. Veliko distanco, celo sovražnost. In on, njega so mogli takrat, on je dejansko pobegnil pred svojimi, se pravi tisti, ki so ga poznali iz Jeruzalema kot tega, ki je preganjal kristjane, je mogel dejansko pobegniti v Arabijo. In je bil tam v Arabiji približno 2 leti, se pravi tisti puščavi. Ko pride nazaj, se je stvar samo še zaostrila in so ga potem po tisti košari spustili iz zid, ki so ga hoteli dobesedno ubiti. Je bila beseda, ubimo ga. Pobegno je prišel v Jeruzalem, se je hotel pridružiti svojim. Peter ga je sprejel na kratko, Jakob tako na kratko, potem so ga spakirali dol v Cezarejo, v pristanišče in ga poslali domov v Tars. In je bil potem v Tarzu doma v Siriji približno 8 let. Se pravi, naslednji padec pred občestvom, pred skupnostjo, lahko rečeš pred cerkvijo, se stopi. Potem je pa preživel še eno obdobje 3, 4, 5 let, da ga potem pride leta
43, ko je recimo situacija v Antiohiji tako postala močna, oni so tam je ogromno pogano prestopilo krščanstvo in je bilo dejansko treba en drug koncept oznanila pokazati, kot pa so ga imeli ti konzervativni Jeruzalemci, ne, Jakova skupnost in so se spomnili na nekega Pavla, ki je govoril o Bogu veliko bolj univerzalno o tem evangeliju, kakor pa oni, ki so bili še vedno upreženi noter v postavo tako zelo močno. Ampak Pavel leta, 6 let pred tem za to še ni bil sposoben. In se mu je v tistim, in sem to tako razmišljal, kaj je moral Pavel doživljati potem v tej zadnji tretjem obdobju, kjer je bil potem tudi v poščavi, tudi tam skrit, v glavni anonimnosti je bil, je pa že govoril, je pa že razlagal, srečeval je pa ljudi, srečeval je pa mnoge ljudi. In tisto, če mora jaz rečem, tretji Pavlov sestop je mogel biti sestop pred Bogom. Se pravi, podoba Boga, da je takrat prepoznal Boga, da ni Bog Jakobov, Abrahamov, Izakov, ampak je Bog Oče Jezusa Kristusa. Se pravi, Bog Oče vseh ljudi. Ko je tega Boga prepoznal kot očeta, se pravi, ko je se stopil, ko se mu je sesula podoba Boga, ki je bila zelo, zelo močna, ne, je bil šele on sposoben za oznanjevalca. Ne. In jaz pri sebi tudi tako vidim, ne, če bi zdaj rekel, ampak zdaj to pravzaprav prvič tako sformuliramo. Ne. Ko smo Simonom to takrat pred leti tele modele predelovala, se je pokazal ven najboljši model, duhovniški model, ne, tako imenovani model pastirja. Pastir, ki hodi naprej, hodi nazaj, hodi tam, vsako ovco pozna, pa to ta Jezusov model. Ne. Zdaj se mi pa tako, iz tega se mi pa videva, ne, da je pravzaprav voditelj in pastir, ali pa moja, bi rekel, drža voditeljska, more zoreti v tem smislu, da sem se prepoznal kot očetov sin. In kot očetov sin, sin nebeškega očeta, boš lahko brat ne samo tvojemu Božjem ljudstvu, ampak tudi onim, zato ker če si očetov sin, sin Boga očeta, pomeni, da nimaš drugega človeka kot brata in sestra, ker so vsi, se pravi, očetovi, sinovi in hčere, da si dedič, se pravi, nimaš nekih konkurentov, nimaš tekmovanja, si precej lahko osvobojen, pa vendar imaš identiteto sinovstva. A te prav razumem, da ta pastir je malo vzvišena do ovcami, očetov sin je pa, mislim, vzvišen. Ma drugo vlogo duhovnik kot... Ne bi absolutno hotel si tako zdaj, bi rekel, absolutizirati ta te kategorije. Ta sin je pa bolj na jih horizontalni ravni zostavljeni. Ja, na tem osebnem odnosu, ampak vendar na odnosu do Boga očeta. Ne. Dobro, pri pastirju je višja inštanca tam, kaj je tisti, ki je gospodar ovc. Ne. Tam tisto ni razčiščeno, komu pastir odgovarja. Sploh, če greš res v to biblično motiviko, potem so pastirji, so najemniki, ne bolj ko ne. Ovce niso pastirjeve. On za svojega gospodarja čuva čredo in je plačnik. In zato so imeli v Jezusovem času tisto negativno vlogo. Zato se tudi on njim prikazal, ker so bili edini, ki niso imeli svojega posestva, niso pripadali nekemu rodu, se pravi, so bili kar malo zgubljeni, kar se identitete tiče. Ja, ravno kot očetovega sina, mogoče res sem te videl in zato si tudi vlogo prevzel verjetno koordinatorja te sinode, hodimo skupaj, ne? Ker cerkev nastaja šele, ko smo skupaj in nastaja v neki skupinski, ko začnemo razločevati kot skupina. Ne? Ta ideja sinode jo res tako intimno čutim kot to Frančiškovo sanjo, ki je sanje, ki so navdihnjeni res od Svetega Duha. Ker v bistvu gre za tako preprosto stvar, ki bi lahko v enem stavku gre za to prepoznati se v njem. Prepoznati se v njem. To je to. Prepoznati se mi v njem. Ne? To, kar Pavel reče, prepoznati se, da si del Kristusovega telesa in če se bo vsak odkrščen kristjan prepoznal kot del Kristusovega telesa, potem je to, kar je, s čimer se je Pavel potem ukvarjal, ne, ko je hotel prepričati te svoje skupnosti, vsak najmanjši ud ima svoj ključni in pomembni del, ki da svoj pomen skupnosti. Glava ima svoj velik pomen, ampak vendar le v kontekstu z srcem, z roko, z nogo in to je še lahko telo. Prepoznati, da smo v njem, da dejansko nismo sami, da je individuum pa posamičnost, pravzaprav nekaj, kar je ta naša družba, jaz
tudi seveda prihajam rastem iz te izkušnje, ne, ko si moral pravzaprav to individualnost dokazati in ti je velik nekaj pomenila, ne, ker je bila ta občestvenost že zasedena za kolektivizmom. Jaz sem šele bil pravzaprav skoraj v čistem socializmu v šolah. Ne. Je imela negativno konotacijo občestvo. Ja, kolektivistično, se pravi, to pomeni, da tisti, ki tam nadmudri kolektiv, tisti je šef, ne? Oni so pravzaprav niso vredni nič. Potem pa sem v tej, bi rekel, tudi preko bibličnega študija, pa prek Pavla, tam dejansko preko Korinčan, ker enih, zdaj lahko rečem, točno 5-6 let se pa intenzivno tako bolj ukvarjam z prvim pismom Korinčanom, sem pa ravno tam, bi rekel, odkril besedo koinonija. Koinonija, ki jo prevajamo recimo z občestvom, tudi z občestvom, ne, ali pa deležnostjo na nečem, koinonost. Ampak to je meni v tem konkretnem pavlinskem pomenu besede prvega Korinčana. Ne. Meni dejansko mi je najboljši prevod za to, da gre za organsko občestvo. Organsko občestvo. Živiš drug iz drugega in drug za drugega. Se pravi, ni rivalstva, ni več individualizem v smislu, ker individualizem ne more obstajati. Ker ne more reči, no, potem pa prijemo spet na preprosto Jezusovo primerjavo, ko reče, jaz sem trta, vi mladike. Se pravi, ne more en odrezek nekega vejce živeti zunaj nekega konteksta, ne more pa deblo roditi sadu brez vejc, brez poganko, brez trte. Veš, da se to malo čuti ob tep, da ko se srečava, je tako, da te zanima drug človek in tudi ti daš zelo sebe ven, ne? Zelo hiter postanemo malo baleno, ne? Ja, jaz si to imam to sanje tudi za naš, recimo za našo slovensko cirko pa na slovenski prostor, ne? Ker čutim zdaj to alergijo marsikje do sinode, do sinodalnosti v smislu, ja, kaj, zakaj se pa potem sploh prepirate, zakaj ste pa različni? Ne gre za to, da bi ne smela biti mnenjska različnost. Udje so različni, udje ne? Udje morajo med seboj vsak prenašati svoj sok, samo na eni skupni osnovi. Skupna osnova je pa dejansko to, da se zavedamo svoje izvorne in globalne identitete. To pa je, da smo ljubljeni otroci nebeškega očeta. Mislim, da je ljubezen nas povezuje. Ja, in zdaj se mi je spet ta podoba, ne, ko si nas na taboru, ko smo bili v Celju, s tem počimo mehurčke, ko smo imeli muslimanske pa katoliške družine skupaj, smo skušali 5 dni živeti. Pač skupnost s temi zelo drugačnimi, a ne, in si nas ti nagovoril in so si vsi tudi te muslimani turški zapomnili, ne, tega srečanja in... Osnova tega je dejansko že peto, šesto poglavje, dobro, moji študenti bodo to vedeli, govora na gori, se pravi Matejevega evangelija, ne, kjer je rečeno, oče daje dež vsem, mislim, nebeški oče daje dež tako vernim kot nevernim, tako poštenim kot krivičnim. Se pravi, v osnovi nas ena velika globalna stvar povezuje. No in, ampak za nas prostor, slovenski prostor je pa še to toliko bolj pomemben, zato ker smo prav na teh odnosih tako ranjeni in potem hudi duh gradi ravno na tem strahu in na tem črnenju te zonanjosti drug proti drugemu. In pol se pravzaprav drug drugega strašimo. Hvala, Milan, za tole debato. Bila je zelo... No, bila je v nekem deležu drugačna, kot sem jo načrtoval, ampak vendarle bogata, da jo bo treba mogoče celo kar dvakrat preposlušati, da bom celo dojel. Hvala lepa in želim ti še veliko blagoslova pri nadaljnem vključevanju vseh udov v telo. Hvala lepa, hvala tudi tebi.